Najbolj znan kipec na svetu je zasnoval umetniški vodja Cedric Gibbons, izdelal pa ga je kipar George Stanley iz Los Angelesa. A od začetka se kipec ni imenoval Oscar. Najprej so mu rekli železni mož, a ko je nekega dne knjižničarka akademije Margaret Herrick uskliknila, pa se izgleda kot moj stric Oscar, se je ime prijelo. Kipec je narejen iz pozlačene zlitine. Visok je 34 cm in ima 3,85 kg. Upodablja viteza z mečem, ki stoji na zvitku filma. Podoba tega kipca se ni spremenila od samega začetka. Najmlajša dobitnica Oskarja je bila Tatum O'Neill, ki je pri 10 letih dobila Oskarja za najboljšo stransko vlogo v filmu Papirnati mesec. Najmlajši dobitnik Oskarja pa je malo starejši. Adrien Brody je imel 29 let, ko je dobil Oskarja za glavno vlogo v filmu Pianist. Najbolj uspešni filmi v zgodovini Oskarjev so Ben Hur, Titanik in Gospodar prstanov Kraljeva vrnitev. Vsi trije so prejeli kar 11 zlatih kipcev.